priložnosti, ki ga organiziramo v SBC klubu slovenskih podjetnikov skupaj s podjetjem Kreatim, ki je tudi član SBC-ja. Vse udeležence prosim še enkrat, da izklopite zvok in video, tako bomo tehnično bolj kvalitetno lahko izpeljali naš spletni seminar. Spletni seminar se snema in po zaključku vam bomo poslali tudi video. Tema je tudi tokrat še posebej zanimiva, ker smo v kriznih razmerah zaradi pandemije COVID-19. V času koronavirusa so osebna srečanja in dogodki praktično zamrli, kako jih nadomestiti, predvsem za iskanje poslovnih priložnosti. Ena izmed je kot poslovno omrežje idealno orodje za mreženje in pridobivanje novih poslov. Da smo zgolj aktivni, še zdaleč ni dovolj. Kaj je naše merilo uspeha? Pogosto ga merimo v številu pridobljenih prodajnih priložnosti, tako imenovanih leadsih. V sklopu webinarja bomo odgovarjali na vprašanja, katere tarče, liste ste izbrali, katere vsebine in kako pogosto objavljati, o praktičnih primerih, trikih pridobivanja prodajnih priložnosti in še marsikaj drugega. Predaval bo gospod Mitja Špende, senior svetovalec in direktor poslovnega razvoja družbe Kreatim, d.o.o. s 15-letnimi izkušnjami pri uporabi digitalnih pristopov v marketingu in prodaji. Je predavatelj, avtor člankov o poslovni uporabi LinkedIna, svetuje različnim večjim podjetjem in tudi globalnim startupom. Naš današnji gost bo ob koncu odgovarjal tudi na vprašanja vseh vas. Webinar odpiram, Goran Novkovič, izvršni direktor SBC-ja. Veseli smo, da se je na tokratnem SBC webinarju prijavilo kar 74 slušateljev, kar je tretjina članov SBC-ja. Tako, da bomo poslušali predavanje, vmes pa imate tudi možnost za vprašanja, da bo webinar bolj interaktiven. Na voljo imate več možnosti za vaše vprašanja. V pogovoru chat med predavanjem, v pogovoru chat na koncu, ko bo čas za vprašanja, in na koncu predavanja lahko tudi dvignete roko v aplikaciji z gumom Raise Your Hand. Ko bo predavatelj predal besedo, prosim vklopite zvok, po potrebi tudi video in zastavite vprašanje. Ko pa boste končali z vprašanjem, oboje izklopite. Sam se vrnem na koncu s kakšnim vprašanjem in seveda z moderiranjem. Z gospodom Mitjo Špendetom sva dogovorjena, da najprej opravi predavanje, na koncu pa razvijemo tudi dialog oziroma diskusijo, ki jo bom vodil. Zdaj pa prepuščam našemu današnjemu predavatelju, gospodu Mitji Špendetu, besedo. Gospod Špendet, dobrodošel, beseda je vaša. Hvala, Goran, za to detaljno predstavitev. Jaz upam, da se v redu slišimo. Če je kakšen tehnični problem, boste povedali. Zdaj, kar se tiče vprašanj, mene tudi ne moti, če v bistvu, Goran, če je kakšno vprašanje med samim webinarjem, moramo pa razumeti, da smo zelo omejeni s časom, tako da bomo mogoče selektivni. Tudi mene veseli, da se nas je zbralo v bistvu takšno število članov, kar v bistvu samo dokazuje, da je prodaja kot taka zelo zanimiva tema. Hkrati je pa tudi zame obveza, da vam v tej uri, ki ima na voljo, podam čim več uporabnih informacij. Jaz se ne bom preveč opisoval, ker nimamo časa. Rad bi samo povedal, da sem praktik. Se pravi, vse, kar boste slišali, izhaja iz nekih praktičnih izkušenj, ali mojih, ali v bistvu mojih oziroma naših naročnikov. Tako da jaz upam, da bo zanimivo. Zdaj, moja ideja je, da vam vseeno v uvodu nekaj povem o tej temi, sicer kot sem omenil, to ne bo nobena teorija, ampak bolj moje razmišljanje. Potem bi pa pogledali par pomembnih elementov tako imenega social selling procesa. Jaz se vključujem veliko tujk uporabljam enostavno z tega razloga, ker so slovenski prevodi včasih neustrezni. Se pravi, pri social sellingu gre za prodajo s pomočjo družbenih omrežij. Potem v bistvu bom pokazal par praktičnih primerov, kako smo recimo sami ali pri strankih prišli do kakšnih povpraševanj. V koncu bomo pa videli, če nam bo ostal čas, bom pa pokazal še par uporabnih orodij od Sales Navigatorja in pa drugih poslovnih omrežij. Bomo videli, kako bomo s časom, če vas bo pa zanimalo, sem pa seveda tudi na voljo po samem predavanju.
Mogoče samo res nakratko na začetku, kot je Goran omenil, v bistvu social selling kot tak je v zadnjem letu zelo pridobil na veljavi, ker enostavno face-to-face predavanj oziroma face-to-face srečanj praktično ni več oziroma se zelo redka, ne. Je pa res, da si, bom rekel, dosti prodajnikov, bom rekel, social selling predstavlja čist napačno, ne. Social selling ni nek gospod Wong, ki mi poskuša prodati neke povezovalnike, tudi ni gospa Pola, ki sem jaz očitno všeč, ne. Ampak je v bistvu social selling je samo podlaga oziroma je proces, v katerem, prodajni proces, v katerem si izboljšamo možnosti za zapiranje prodaje. V bistvu dobro verjetno veste, a ne, da vsaj v B2B svetu se prodaja zelo redko sklepa preko Messengerjev in tako naprej. Seveda so pa digitalna orodja tista, ki nam izboljšujejo možnosti, da predvsem offline zapiramo prodajo. Zdaj, dostikrat dobim vprašanje, pa to je samo neka teorija, to v praksi deluje. Tudi jaz sem bil recimo leta 2015, 2016, ko smo s tem začeli skeptik, v bistvu sem poskušal to razumeti na, bom rekel, lastni koži in bom rekel, v prejšnjem letu, a ne, jaz sem naročnike povprašal, ker je to zelo težko zmeriti, ne, koliko ste dobili teh prodajnih priložnosti oziroma leadov, ne, samo preko social medija, ne, in smo v bistvu skupaj prišli že čez bom rekel, številko 1000, ne, se pravi 1000 prodajnih, kvalificiranih prodajnih priložnosti, recimo samo preko social medija, veste, to pa ni več hec, ne, tako da takrat sem pa jaz tudi rekel, čakaj, ne, saj očitno to deluje. Dobro, obstajajo številne raziskave, ki jih je seveda treba vzeti majčkeno z rezervo. Jaz vedno pri teh raziskavah številke delim s 3, ne, in tudi če pogledate te dve številke, vseeno tudi če jih recimo s 3 delimo, so še to, bom rekel, dosti visoki odstotki. Seveda je pa treba vedeti, kdo je naročnik raziskave, ne vem. Včeraj sem bral eno raziskavo, da čokolada povečuje koncentracijo, potem sem šel pa brskat in sem ugotovil, da je naročnik raziskave Mondelez, ne, ki je tudi lastnik Milke, ne, in tukaj je podobno, a ne. Zdaj, če raziskavo opravlja LinkedIn, seveda vse deluje, vse je super, saj v praksi ni tako, ampak bom rekel, neki dokazi obstajajo. Zdaj, zakaj bo večina prezentacije, zakaj bo poudarek na LinkedInu, imamo množico drugih tudi social medija, enostavno zato, ker enostavno in moja praksa in številke dokazujejo, da preko LinkedIna pride največ kvalitetnih leadov, in količinsko in po kvaliteti. In dokler je tako, bo imel LinkedIn vsaj v B2B svetu posebno težo. Jaz sem razmišljal, kako vam najbolj na plastičen način predstavim social selling v praksi, potem sem pa v bistvu se odločil, kaj če vam pa jaz pokažem, kaj ne deluje, ali pa kakšni tipi taktik ali pa prodajalcev recimo ne delujejo, da se bomo lažje pogovarjali, kaj deluje. Zdaj, če se boste v komu izmed teh tipov prodajalcev oziroma taktik našli tudi sami, nič narobe, saj tudi jaz recimo na začetku, ko sem s tem začenjal, sem delal ogromno napak, tudi kakšen posel smo zaradi tega izgubili, ampak tukaj smo zato, da se učimo. Glejte, najbolj tipičen, ali pa dajmo mogoče se na začetku ustaviti samo za sekundo, kaj je največji problem prodajalcev. Največji problem prodajalcev je pritisk. Pritisk na kvote, pritisk na cilje in tako naprej. In oni so zelo omejeni s časom in vodstvo, direktorji prodaje, kdorkoli od njih pričakuje rezultate. In zato so dostikrat neučakani, a ne. Pri social sellingu ne gre z danes na jutri, ne, in ta tip prodajalca, se pravi, primer LinkedIn, vi se z nekom povežete, običajno vas on zaprosi in čez 3 minute dobite, živjo, jaz sem tale Wong in ti bi rad prodal dele za železnico, a ne. In jaz poznam tudi dosti slovenskih prodajalcev, ki delajo na ta način in potem mi govorijo, Mitja, to ne deluje, a ne. Seveda ne deluje, a ne, saj tudi v offline svetu to ne deluje, a ne. Naslednji problem, ki ga imamo,
prodajalci je, da kontaktiramo ljudi, ki nas ne poznajo. Se pravi, brez neke, v narekovajih, predigre, brez nekega ogrevanja boste zelo težko, predvsem v tujini, prišli recimo do želene konverzije, ki je dostikrat pogovor oziroma sestanki, ker bo enostavno prejemnik vašega sporočila rekel, kdo pa si ti. Vse v Sloveniji se vsi poznamo, ampak se večino vas je izvoznikov, pa dobro veste, da v tujini je čisto druga zgodba. Neaktivneži, jaz sem imel eno stranko, ki je šla 2 leti nazaj na en sejem v Nemčijo, in je tam spremljala neke stranke, in te stranke so po sejmu začele jim pisati po Messengerju, po LinkedIn Messengerju, kao hvala za sestanek, ki se kaj dobimo, in ta direkt od mene prišel in rekel, Šmitja, so me kar nekaj kontaktirali. Sem rekel, a ne uporabljate LinkedIn, saj imaš profil, vse? Ja, ne. In so si v bistvu naredili več škode, ki koristi. In zdaj, če v bistvu ste poslovno aktivni, oziroma če imate profile na poslovnih družbenih omrežjih, je fajn, da ste aktivni, ker če niste aktivni, je v bistvu boljše, da profil zbrišete. Naslednji tip prodajalca, ki recimo ne deluje, jaz bom rekel, to je pa tipičen slovenski prodajalec. Jaz ne vem, ali je to pogojeno zgodovinsko, ali so tako imenovane čebelice. Smo pridni, se engageamo, kar pomeni, da lajkamo, komentiramo in tako naprej, Ampak glejte, kot sem že na začetku omenil, mi tukaj v poslih govorimo o prodajnih priložnostih. Enkrat je pa treba vprašati, v tem smislu, se vsem strinjamo, ampak se lahko dobiva na klicu, vam lahko pošljem ponudbo, In tega večina slovenskih prodajalcev nekako ne upa narediti. Še v bistvu hujši, ta je tudi v bistvu slovenska posebnost, je pa, jaz mu pravim, duhec. Sprav, nekdo se z vami poveže, potem ga pa ni več. Enostavno tega ne razumem, zakaj bi to sploh delal. Verjetno so bili na nekem seminarju, ker jim nekdo rekel, da je fajn imeti čim več povezav, in to je to. In pol rečejo, se nič ne deluje. Tale šestka je, ni nujno, da se strinjate z mano, ampak vse, kot bom kasneje povedal, osebni branding je pomembni, ampak je pa zelo tanka meja med osebnim brandingom, ki seveda nek prodajalec mora imeti, strokovnim, da se razumemo, in bom rekel, med nekim samovšečnežem. Zdaj, jaz opažam to predvsem v nekih delih sveta, je to, recimo US je to zelo v redu, Evropa je do tega malo bolj skeptičnega. Sej ni problem, sej niso problem posti v smislu, sem dobil to nagrado, ono tretje, ampak če pa samo to, se pa jaz kot prejemnik tega sporočila začnem spraševati, pa kaj imam jaz od te tvoje vsebine. Tako da treba biti kar pazljiv, da nismo preveč supermeni. Product guy, girl, to so tipični pač multinacionalk, ki so jim, jaz jim pravim, korporativni vojaki, ki so jim bili v zavest, da je služba vse, da brand in vse, kar objavlja, je povezano z brandom. Vsebine in tega imaš počasi dosti, saj verjetno poznate te tipe postov. Recimo tukaj sem dal namenoma en post, ki je v bistvu najbolj engagean post Slovenca, Andrej Miklovc, bivši smučar, ki je dobil čez 6000 lajkov. Zdaj, če kdo pozna kakšen boljši rezultat, naj mi sporoči. In on je napisal post v smislu, da so otroci, ki so trenirani smučanje, da so v šoli boljši. In se seveda usul, to je zelo provokativno, ampak gledajte, on je še kar v smučarskem biznisu in je nekako humaniziral, oziroma naredil eno zgodbo z tega. In v bistvu take vsebine dejansko prodaja. Če bi pa on samo o svojih produktih pisal, pa verjetno ne bi nikoli dosegel tega engagementa. Zadnji so pa tako imenovani, jaz jim pravim, Insta prodajalci. To so predvsem mlajši prodajalci, ki prihajajo iz sveta Instagrama, Facebooka in nekako ne razumejo, da so poslovna družbena omrežja, da delujejo drugače. Da je sicer fajn, da greš na dopust, ampak glejte, to, da je bil nekdo na dopustu na Kubi, mene enko zanima. Razen, seveda, če z tega narediš zgodbo. Sej, kakšen post sem trtja, ki je čist sprejemljiv, ampak je treba
pač preklopiti, kaj so to osebna, pač družabna omrežja, pa pač poslovna, ne. In tega je kar v zadnjem času precej, zato ker je Facebook zasičen in smo nekako priča pač migraciji uporabnikov. Ok, če pač pozamem ta uvodni del, ne, ok, Mitja si povedal to, ampak kaj pa deluje, ne? Deluje sistematičen pač pristop, ki je v bistvu dolgotrajen, ki treba biti kar potrpežljiv, začne se z raziskovanjem, z grajenjem osebnega brandinga, se to bom konkretno pokazal, šele na koncu v bistvu je ta message, ta ask, ker sem prej rekel, da slovenski pač prodajalci tega ne upajo. In delati pač bližnjice, ne, klele za peč tenk, ni v redu in ne pač deluje. Jaz sem šel zdaj na zelo konkretne dele tega social selling pač procesa. Morate razumeti, v teh 45 minutah jaz ne morem celega pač procesa predstaviti. To sem zbral recimo 3 delčke, ki se meni zdijo pomembni, pa mogoče boste dobili kakšno idejo, pač na kakšen pač način bi to pri sebi lahko uporabili. Glejte, vsaka prodaja se začne pri kakšni raziskavi, kdo je sploh tvoja stranka in tako naprej, ampak to je tudi druga tema, se začne pri v bistvu grajenju list, pač prodajnih list, pač kakor to imenujemo. In primer, prodajamo IT tehnologijo, ne vem, IT menedžerjem v DACH regijo, v nemško gorečo regijo. In dostikrat mene pol vprašajo, kako naj pa jaz pač do teh ljudi pridem, ne. Če uporabljate free verzijo LinkedIna, je to zelo težko, ker je to v bistvu ročno delo. Tole, kar vidite v bistvu pred sabo, je ta v bistvu iskalnik, ki je na voljo v free verziji, ker dejansko vi, sicer so neke industrije not, ampak boste zelo pač težko prišli do teh ljudi, v bistvu se boste mogli kar pač namučiti in delati to ročno, ne. Morate vedeti, da je bil LinkedIn kupljen s strani Microsofta par let nazaj in oni so mojstri v bistvu, kje zadevo pustiti free, kje pa zapreti, ne. In ta v bistvu ta free iskalnik je čisto v redu, če vi iščete pač posamezne pač kontakte, če pa vi iščete tako skupino, ki sem jo prej omenil, ne, boste pa tukaj zelo težko našli oziroma boste mogli to delati na roke in pol to, ne vem, izvažati v Excel in pač počasi graditi, ne. Zato v bistvu potem, ko to fazo pač pridete, obstaja plačljiva verzija, jaz tukaj nisem sicer, da bom pač propagiral plačljive verzije, ki by the way stane tam nekih $70 na mesec na osebo, ampak enostavno, ker ste na enem nivoju, pa ker tega delate veliko, se mi zdi, da je teh €70 hitro upravičenih, če imate neke rezultate. In primer, če jaz iščem, kaj smo imeli prej, v neki DACH regiji, pa dajmo reči, da iščem ljudi iz nabave, jaz tukaj lahko začnem tipkati, vidite, ta slajd oziroma ta screenshot levo in se mi bojo vsi možni pač nazivi pač pojavili v purchasing oddelku. Ker morate vedeti, da nazivi, ne, so zelo različni med Evropo pa Ameriko, ne, tam so bolj vice president in tako naprej. In včasih ne veš, kaj iščeš, ne, kakšen je točno naziv. Tako da jaz vedno recimo tukaj izberem več možnih opcij, ne, kar je pa zelo pomembno zame je ta seniority level. Se pravi, jaz se nočem pogovarjati z nekom, ki je junior, ki ni pač odločevalca, ne. Dostikrat v bistvu za filtre še uporabljamo velikost podjetja in tako naprej. Se pravi, tule mislim, da je 24 filtrov, ki so zelo priporočljivi, da lahko vi natančno ciljate tisto ciljno skupino, ki jo iščete, ne. In potem, ko enkrat to ciljno skupino imate, v bistvu jo lahko pač posnamete oziroma sejvate. Lahko sejvate tako kontakte, se pravi, to so osebe, to so leads, in pa podjetja, accounts, ne, se pravi, leads in accounts imamo in imate lahko v bistvu različne liste, ki jih lahko tudi izvozite in tako naprej, za različne ciljne skupine. In kar je meni še posebej všeč je, da recimo, če je nekdo recimo nov na tej listi ali pa zamenja službo, dobite avtomatsko obvestilo, da je prišel nek lead, ki ustreza vašim kriterijem, in v bistvu ga lahko pač takoj obdelate, To je zelo
tako olajša delo, če delate ta prospecting, bom rekel, na polno, ker če delate s free verzijo, je to bolj slučaj, se pravi, ne, to ni nekaj, kar bi vi sistemsko si uredili delo, pa recimo to izvozili v CRM kot novo priložnost. Dostikrat me sprašujejo, pa je čisto veliko vprašanje, a se da z LinkedIna ekstraktati maile. Seveda se jih da, ne? Ampak morate vedeti, da večina teh e-mail naslovov, by the way, da lahko pridete do e-mail naslova te vaše tarče, morate biti z njim pač povezani, se pravi ta first connection, pa on sploh mora pač dovoliti. Ampak jaz vam povem iz prakse, 70-80% teh mailov, ki jih so na LinkedIn pač profilu, so Gmaili oziroma osebni profili. To pa zaradi enostavnega razloga, ker imajo ljudje to zaradi rekrutmenta razlogov, bom tako rekel, se pravi, da jih ne bi kakšni pač rekruterji kontaktirali slučajno službeni naslov. In po GDPR-ju vsaj v Evropi vi sploh na te maile ne smete pošiljati. Zato obstajajo recimo orodja, kot so recimo Visa, sicer je plačljivo, ampak dobro, kjer v bistvu vi, kad takole listo naredite, recimo tle je lista, pokaži mi iz Afrike vse, ki so v banking industriji, ne vem, kjer filtri so še od spodaj, in v bistvu zdaj pa jaz hočem od njih maile, recimo, da boste z njimi nekaj delali. In obstajajo v bistvu orodja, ki vzamejo ime in priimek od te osebe, firmo, in grejo v bistvu skrajpati, po domače povedano, te maile, ampak izven LinkedIn pač profila. Se pravi, da jaz imam kar dobre rezultate, dobiš dejansko službeni mail od te osebe, ampak ne iz LinkedIna, ampak z celotnega interneta, in si ga lepo izvoziš v Excel in recimo lahko ti ljudje obdeluješ. Tako da to je kar pač koristna zadeva, seveda, kdaj se mail uporablja, to bom kasneje govoril, na mail gremo takrat, ko oseba ni aktivna, takrat z njimi online imamo kaj delati. Ok, grem kar hitro, se opravičujem, ampak imamo toliko malo časa, da bi rad čim več tem obdelal. Naslednja zadeva so vsebine. Seveda, mi lahko te tarče delamo do nezavesti, oblikujemo te liste, ampak, glejte, kakor sem rekel, jaz dostikrat dobim vprašanje, jaz sem pač prodajalec, a moram jaz res objavljati. Ja. Seveda moraš. V bistvu zame, saj v B2B industriji, prodaja je strokovna funkcija. Se pravi, jaz kot kupec od prodajalca pač pričakujem, da nekaj ve o tisti temi, za katero pač prodaja. In naloga pač prodajalca je, da si vsaj nek mini brand ustvari, predvsem v pač tujini, da objavlja pač koristne vsebine in da si počasi ustvarja preko tega neko ime. Brez tega pač ne gre. To sem vam povedal, tip prodajalca številka 2 v uvodu, who the f are you, glejte, pač težko je, če noben ne ve, kdo si ti. In kar je na LinkedInu sploh zanimivo je, da večina uporabnikov, 99% sploh ne objavlja. Samo 1%, mogoče zdaj že 2, objavlja. Pa še od tega je 0,5% tistih, ki objavljajo neumnosti. Tako da je velika pač priložnost. Problem pač prodajalcev je, da rečejo, da jaz nimam časa. Ja, v redu. Čas pa imaš delati cold calling pa ostale pač prijeme, ki pol ne pač delujejo. Ok, kaj objavljati? To je najbolj pač pogosto vprašanje, ki ga vsak LinkedIn pač predavatelj dobi, ne sam jaz, tudi ki se s tanim pogovarjam, enostavnega odgovora ni. Na kratko se bom ustavil sam pri LinkedIn algoritmu, danes res nimamo časa, da bi ga v detalje razložil, ampak v bistvu gre za to, da saj v free verziji LinkedIn algoritem odloča, kaj boste vi na svojemu feedu videli in kaj ne. In v bistvu potem so neka priporočila v smislu ne dojeti zunanjih povezav, čisto logična, uporabljajte hashtage, tiste ljudi, ki jih tagate, če se ne bojo odzvali, boste dobili pač minus pike, koliko hashtaga uporabljati in tako naprej, kakšna je optimalna pač dolžina in tako naprej. Tle je kup nekih priporočil, v bistvu, jaz bom tako rekel. 20% teh pač priporočil je dejansko, jih je LinkedIn pač potrdil in je rekel, ja,
zunanje povezave, se pravi, če da vi v post link škodujejo, kar je logično, ker LinkedIn hoče, da vi čim bolj ostanete na omrežju. Če ne uporabljate hashtagov, je to minus pika in tako naprej. To je vse res. Je pa, oprostite izrazu, veliko bullshita tukaj, ker imamo avtorje, kjer govorijo, ja, da če pa ne uporabljaš točno 4,5 hashtagov, bo pa vse narobe. To so ljudje v bistvu, ki so metodološko zgrešili, bom rekel, poanto in pač testirajo na svojem pač profilu, na svojih pač pogojih in potem to pač prodajo kot sveto. Če pa na mojem profilu deluje, pa posod deluje. Tudi približeni, tako tudi že LinkedIn povedal. Če kdo želi natančno navodila, kako objavljati, koliko hashtagov uporabljati, katere, me lahko po tem predavanju kontaktira, ker zdaj res nimamo časa in mu dal nek seznam priporočil, vsaj tistih, ki jih je LinkedIn pač potrdil. Morate pa vedeti, ja, to, kar piše. Ko objavite nek post, v povprečju ga bo videlo samo 15% vaše mreže. Vaš cilj pa je, da ta post vidi čim več ljudi. Kakšne objave delujejo, ali pa kakšne so sploh na voljo? Zdaj, po izkušnjah, odvisno zdaj, kaj je to pač merilo uspeha. Če je merilo uspeha engagement, se pravi, da čim več lajkov, da čim več shareov in tako naprej, seveda delujejo najbolj storytelling objave. To je pač, bom rekel, nek osebni post, oziroma ima neko osebno noto, običajno je, vsaj na LinkedInu, pač povezan s poslom. Te so najbolj, bom rekel, odzivni. Naslednji tip postov so, jaz jim pravim, pač dokumentiranje, ker ljudje pač povejo, da so bili na enem eventu, pač povejo, ne vem, da so dobili neko nagrado, nekaj pač dokumentirajo, ni pa neke osebne note. Nažalost, na številki 3 so strokovni posti, se pravi strokovni članki, posti. Meni se tako smilijo ljudje, med njimi sem tudi sam, ker v bistvu zabiješ en teden za en dober članek, na katerega pa ni veliko odziva. Zato, ker pač ljudem, morate vedeti, se običajno brati sploh ne da, lajkajo samo zaradi tega, ker pač je par grafov not. Ampak vam povem, da se te članke vsem splača, ker v bistvu ustanejo, vsaj če so kot artikel in v bistvu pričajo o vaši neki strokovnosti. Tako da moje priporočilo je, vi ne morate samo storytelling pisati. Če se hočete kot mnenjski voditelj nekem nišnem pač področju uveljaviti, boste mogli dati tudi kaj strokovnega objaviti. Na številka 4 recimo so pač promocijski posti, v smislu, tole je moj izdelek, koliko je dober. Na točki 5 je pa reshare. Morate vedeti, večina uporabnikov vsem, ko je na company page oziroma LinkedIn page nekaj objava, dobijo befel, šerite in šerajo brez vsega in to je to. In taki v bistvu članki, v bistvu jih algoritem ne mara, zaradi tega, ker v bistvu praktično nisi dal nobenega efforta v njega. Zdaj, da ne bom samo teoretičen, dajmo recimo pač pogledati to pač dokumentirane. Se pravi, če greste vi na nek event, lahko objavite par fotk, koliko je to levo, koliko smo se fajn imeli, bla, bla, bla. Lahko si pa malo več časa vzamete, recimo tukaj je primer Sales Summita lansko leto, ki še ni bilo korone, ker sem jaz tudi predaval in je bil Peter Frankl uvodno besedo in je dal eno zelo zanimivo pač trditev, da pač trdi, da bi mogli investicije, kar se tiče novih pač produktov, 70% investicije iti v pač prodaje in samo 30% v produkt oziroma razvoj. To je zelo tako provokativna izjava, in me je bila sicer všeč, jaz sem to objavil, in seveda se je usul, borba med razvojniki in prodajniki, ja, če je pa produkt slab, ga pa ne morete prodati, in jaz sem vedel, da je to zelo taka tema. Ampak gledajte, če hočete engagement, v bistvu je treba iti malo bolj globoko. Jaz bi pa lahko selfie naredil na odru in rekel, koliko smo se imeli fajn, ja, who cares, da ti nekaj predavaš. Ok, časa do časa se moramo pohvaliti, ampak eno je storytelling, eno je pa dokumentiranje. Jaz upam, da sem pokazal razliko. Zdaj, kdaj vedeti, ali delamo dokumentiranje, ali delamo storytelling? Kot prvi se treba vprašati, mogoče se vam bo slišal zanimiv, ampak dosti pač podjetij, ker je meni zelo tako čudno, ampak ne dovoljuje osebnega brandinga in se ne hecam. Kar pomeni, da je nekdo nekaj objavil in imel full lajkov,
in je pol prišel direktor in rekel, kaj se ti greš, to je pač podjetje, kaj se ti ven mečeš in to v večjih podjetjih tudi. In je to zadevo treba v pač podjetju prej se dogovoriti, da ne bo kaj narobe, ker dostikrat tudi pridejo pač direktorji do mene pa rečejo, Mitja, te pač povezave, ki imajo connectione, ki imajo naši zaposleni, od koga so? Kako misliš, od koga so? Ja, a so to od njega, a so od podjetja? Od njega, se pač profil je osebni, Ja, to pa ni v redu, kaj pa če gre, Tako da imamo pač različne zgodbe, ampak to je treba pač podjetju se o tem pač pogovori, da ne bo pol kdo ljubosumil, Moje, recimo, jaz se vedno, ali pa če me kdo sprašuje, daj se vprašati, če bi ta post, recimo, z nekega eventa napisal, a bi ta post lahko kdorkoli drug napisal. In če odgovor da, pol je to pač dokumentiranje, če pa odgovor ne, je pa to, recimo, temu grdo storytelling. Tako to je, mislim, tak zanimiv test, recimo, ki pač objavljate, se lahko da včasih vprašate, Zdaj, seveda pri vsebinah pač ne gre samo za tip vsebine, ampak gre tudi, se pravi, tema tukaj prodaja, In vemo, da je pač prodajni proces sestavljen iz faz, bolj prodajate kompleksne storitve, izdelke, daljši je. In odvisno je tudi, v kateri fazi prodajnega pač procesa pri neki stranki ste vi. Če ste bolj pač na začetku, boste objavili bolj splošne vsebine, če ste pa že zelo pač decisionu, pol je pa pride drug tip vsebin upoštev. Da vam čisto konkretno pokažem, Recimo, Adriatic je tako enkrat meni fajn objavil, tako, da raziskali smo najpogostejše vzroke škod, za katerih smo podjetnikom, recimo SP, izplačali zavarovino. Jaz recimo, pa tudi imam pač podjetje, sploh nisem vedel, da se SP lahko za to zavaruje. Se pravi, v bistvu tle očitno je cilj, awareness o tem pač produktu dviga. In zato je tak tip vsebine. To, kar imate pa desno, recimo so pa moji social selling posti, recimo ta sreda, Jaz sem lovil enega pač direktorja agencije iz Dunaja, in ko sem se pogovarjala po pač telefonu, mi je enkrat rekel, veš, ti moji otroci imajo toliko nekih devicev in jih skozi filajo, da jaz sploh nimam štekarja frej, In pa sem jaz, moja hčera kva so to, skečarke, sem to objavil, se bi lahko njemu zasebno poslal, sam nisem, In sem to objavil, sicer zdaj bo nekdo vprašal, prav je, kako si povedal, da bo on to videl, nisem, ampak sem pa, uporabil ustrezen hashtag in tako naprej, se pravi, sem v bistvu naredil vse, da bi on to videl, nisem ga pa tagel. In recimo ta post je imel, 5 lajkov, po moje je bila 4 s firme, ampak pustimo to, ampak zame je bilo bistveno, da je on to polajkal. A veste, v marketingu lovijo lajke, imajo KPI-je, ki so vezani, koliko je bilo to engagement, za nas, prodajalcev, v končni fazi, briga mene, koliko je lajkov. Dobro, za engagement je fajn, ampak jaz v tem postu lovim eno konkretno osebo in jaz sem svoje dosegel. Recimo zadnje pa, bomo rekli, after sales, so pa naše stranke iz Finske, ki smo jih enkrat tule povabili, in pač mi smo z tega mogli neko zgodbo narediti. In so bili vsi tudi zadovoljni, sicer, by the way, če koga tagate takole, je fajn dobiti njegovo pač privolenje. Ker mi smo šli recimo na eno vinsko klet, kaj je to, Vipava, in lahko imajo nek policy, predvsem Skandinavci, da jim to ne bi bilo všeč, da kaj delajo med službo. Tako da je fajn prej vprašati, preden ljudi tagate. Je pa tako, če boste ljudi tagali, pa se oni ne bojo odzvali, lajkali pa to, vas bo algoritem pač kaznoval. Vi ste ga pač poklicali, on dobi obvestilo, on se pa ni odzval. Tako da, kaj vam hočem povedati? Kaj objavljate, je zelo odvisno od kaj hočete doseči, v kateri fazi prodajnega pač procesa ste, koga ciljate, a ciljate splošno populacijo, a ciljate točno pač določene lide oziroma ljudi. Naslednje vprašanje, v katerem jeziku objavljati, to je večna tema, tukaj vam je zelo če ste izključno na slovenskem trgu, ne vidim razloga, zakaj ne bi objavljali v slovenščini. Res, imamo lep jezik, smo se za njega borili in jaz res ne razumem ljudi, ki so izključno na slovenskem trgu objavljali v angleščini. Enostavno ne razumem, mogoče slovenski jezik ni dosti fancy, kaj ima že svoje razloge. Če ste na mednarodnih trgih, objavljate v angleščini oziroma pač tistem jeziku, ki je za vas primeren. Najhujši so pa primeri
pol. Pol si na domačem, pol si pa Tukaj se boste mogli sami odločiti, recimo jaz v obeh jezikih objavljam namenoma, sicer ni najbolj fajn, ker se vidite, recimo tukaj moj kolega s Turčije, on objavlja v turščini, kljub temu, da imaš ta translate funkcijo, jaz, ko to vidim na svojemu feedu, jaz ga bom unfollow, ker itak ne vem, kaj piše, tako da najhujša je ta, da imate pol. Tam se boste mogli res odločiti. Sem bi pa rekel, dajmo, če je pol, dajmo angleščino pol. Veste, nekim Slovencem pa tudi ni všeč, da je vse angleščina. Tako da tukaj za ta mejna primeravam, da mu lahko takoj odgovor, za ta pol pa zelo težko. Ne pa prosim teh, ki je levo, tukaj kolega napisal malo v angleščini, malo v slovenščini, ker itak v bistvu se je ta post prelom pri 3 vrsticah in tole, kar je on napisal v angleščino, itak večina ljudi ne bo videla. Kdaj objavljati, to so tudi cele znanosti, v torek ob 9:15. Objavljajte takrat, ko je vaša ciljna skupina gor. Se pravi, LinkedInov algoritem, to je pa potrjeno strani LinkedIna, ko je tam uro, 2, ne ve se točno, čekira, kakšni so prvi odzivi na ta post. In v osnovi teh odzivov, engagement, to se odloči, kako ga bo zboostil, po domače povedano, ali pa umaknil. Se pravi, a ga bo videli več kot povprečnih 15% vaše mreže, ali celo izven mreže, ali pa manj. Tako da objavljajte takrat, ko je vaša ciljna skupina za računalnikom. Če je to med tednom do poldne, petki so mogoče malo slabši, jaz sem tudi vikende testiral, sicer je manj ljudi prisotnih, kar je res, je pa tudi manj konkurence, manj je objav. Tako da tudi kakšni posti, ki so za vikend, znajo biti dobri. Če pa delate z US, oziroma morate pa tudi to upoštevati, da časovno razliko. To smo imeli en primer, da so ljudje to pozabili in potem je bilo sredi noči in seveda ni bilo nobenega odziva. Tako da, ne bi pa jaz kdaj objavljati preveliko znanost delal. Podobno vprašanje je, kolikokrat objavljati. Zdaj, čim večkrat, 3-krat na dan, vsak dan. Jaz bom tako rekel, dajte redno objavljati, to algoritem tudi ceno, sicer ne skozi ob istem času, zato ker pol v bistvu algoritem misli, da to računalnik oziroma avtomat objavlja. Če ste popolni začetnik, dajte začeti mogoče enkrat na teden, ni nič narobe. Bolj kot kolikokrat je bolj pomembno, da imate kaj pametnega za povedati. Ker jaz spremljam ljudi, ki vsak dan objavljajo, s tem si probajo doseg povečati. Ampak, ko tiste objave, včasih si misliš, ti imaš pa res preveč časa. Tako da, bolj pameten odgovor je, ne zdaj 3-krat na teden, ampak dajte res nek koledar si narediti in neke teme osmisliti. Tako da je to v bistvu rezultat nekega načrta, ne takrat, ko imate navdih. Seveda tudi pride navdih, tisti pa prav posebej objaviš. Se pravi, zdaj smo pogledali, kako zbrati tarče, pogledali smo, kakšen content delati, kaj objavljati, zakaj objavljati. Zdaj pa v bistvu pride mogoče najtežja zadeva. Že prej sem omenil, če vas tarče, predvsem v mednarodno govorim, ne bodo opazile, kdo ste vi, nismo še nič naredili. Mi lahko objavljamo v nedogled zelo dobre poste, ampak če nas te tarče ne bodo opazile, nismo nič naredili. Tale slajd je v resnici, se izgleda tak lame, ampak je dosti pomemben. Najbolj primerna tarča za social selling je nekdo, ki objavlja. Se pravi, da se mi engageamo lahko, spet uporabljam tujko, ne vem, kaj bi dober prevod za engagement, vključevanje, čuden. Da se mi lahko z njegovo vsebino engageamo. Tudi to je number one. Na dvojki so, samo danes res nimamo časa, so ljudje, ki so aktivni v skupinah. To samo da veste, ampak danes res nimam časa, da bi še to razlagal. Tretji po prioriteti, se pravi, jaz si običajno tako naredim. Jaz si naredim listo 20 tarč in jih pol tako dam v Excel in rečem, tale je najbolj primeren, če ta ne bom šel pa na tega. Se pravi, neko listo si. Se pravi, trojka, tisti, ki in lajkajo, se pravi, engage in komentirajo, 4, ki so, teh je ki samo lajkajo, pa nikoli ne da nič drugega od sebe,
petka je pa tista, ki je out, ki pa sploh ni aktivna. Zato bom na koncu zato tudi pokazal, včasih vas LinkedIn odvisno od branže. Jaz sem bolj v IT branži, imamo kar srečo, ker je res veliko uporabnikov aktivnih, v HR-u podobno, so pa tudi kakšne branže, kakšni pač proizvodnji, kjer pa sploh niso aktivni. Tam pa v bistvu LinkedIn bolj uporabljamo za en katalog, za en, za prospecting, potem v bistvu jih pa peljemo na en drug kanal. Tako da je treba biti tukaj fair. Recimo primer, recimo top tarče, recimo, pa ga ne poznam, to sem slučajno opazil, CEO Ljubljanskih mlekarn, vidite, tukaj se skoraj na vsak komentar se odzove. Je odločevalec, pa aktiven je. In če dajete tazga, če imate prav način, imate večjo možnost za uspeh, lahko pa se pokvarite. Pa dajmo konkretno pogledati, na kakšen način se ta engagement dela. Se pravi, ko vaša tarča nekaj objav, imate, rekel, mehke pa malo bolj trde možnosti. Najbolj mehka možnost je, da to zadevo lajkate. To običajno delamo, ampak glejte, če je to nekaj vplivnež, bo teh lajkov toliko, da vas sploh ne bo opazil. Naslednja možnost je reshare. Reshare pomeni, da pač vzamete njegov post, pa rečete, koliko je tole super. To je tudi tako. Vse je v redu, ampak tako, meni zelo lame deluje. Zadeva, ki najbolj deluje, je komentiranje. Komentiranje, ampak pri komentiranju morate biti pa zelo, zelo pač pazljivi, ker tudi jaz, včasih več škode, kot pač koristi naredim. Kaj pa cilj komentiranja? Cilj komentiranja je, da vas opazi. Ker ga boste v pač kasnejših fazah prodajnega pač procesa nagovarjali, da bo vedel, kdo ste. Pa bom pokazal čisto konkretno, recimo ta primer. Sicer ne vem, se ne spomnim, zakaj točno sem tega hotel se engagati z njim. Očitno že ni bilo toliko pomembno, ampak glejte, on je napisal članek, da bo avtomatizacija pač povozila prodajnike. Tukajle pravi, da se me ni slišali. Se pravi, on je objavil članek, da bodo vsi prodajniki izumrli in da nas bo nadomestila avtomatizacija. On je bil v bistvu moja tarča in jaz sem mu tako za hec, pa je v bistvu bil vplivnež, sem mu napisal, kdo šel pa na pivo pol, z njimi strankami. In jaz sem dejansko, midva sva se potem zapletla v pač pogovor. Sicer do enega posla ni prišlo, ampak to je drug problem. Bistvo je, da če bi jaz poslal njemu direktno sporočilo na LinkedInu, sem 99,99, da mi on ne bi odgovoril. Tako se me pa spomnil in mi je odgovoril. In to v bistvu je... Sem se govorim, zdaj vključil, pa povej. Kaj pa če vključiš, pa izključiš? Spoštovani udeleženci, samo trenutek, prosim, počakajte, tehnično bomo nekaj še uredili, da bo boljša povezava, pa se vrnemo. Do zdaj smo se v redu slišali. A se sliši? V redu, pol je pa očitno Slišim. ali pa SBC ni plačal, pa so jim izklopili vse. Ne plačana, ker zvoni. Ok, recimo pač naslednja možnost, ta je tudi čisto iz prakse, je pa recimo nekdo, recimo tukaj je bil član uprave enega hrvaškega hospitality pač podjetja, je objavil en članek, artikel, ne post. Veste, za te članke ljudje ogromen časa porabijo, in včasih pišeš članek tudi 14 dni, in jaz sem gotov, da tudi če je ne vem kakšen pač pomembnež, vsak rad sliši samo hvalo. In tukaj je eno pač podjetje, katerega oni so njega za tarčo vzeli, kot člana uprave, je enostavno povzel ta članek. In so rekli, vidite, kakšen dober članek, pa une poince, pa ga tega in tako naprej. Seveda se to ne more v redu zdeli. In v tem konkretnem primeru je prišlo do sestanka. Sicer ne vem, je šlo pol do pač prodaje, ampak tako zanimiv pristop, ampak a veste, taki, ki pišejo članke, so redki.
Imate res, to je ta mokre sanje pač prodajalca. Če mogoče ta pač komentiranje pač povzamem. Dobro, se tukaj imate par nasvetov, dve najhujši napaki, ki jih jaz vidim. Prvo, izbira jezika. Glejte, tudi če je Slovenc, pa če je napisal post v angleščini, pol mu odgovarjate v angleščini, ker on ima že namen, zakaj to piše v angleščini. Ne mu pisati v slovenščini, pol, ker mogoče ste mu kaj pokvarili, veste, kaj mislim. Se pravi, isti jezik ne se uporablja, kot je izvoren post. Drugo pa je, prosim, ne prodajati. Ne v komentarjih prodajati, ker, glejte, malo bolj inteligenten človek to zavoha odgledač. Ali vi prodajate, ali res iskreno hočete pač pomagati. Ja, pa fajn je prebrati post, pa ga pol komentirati. Jaz dostikrat vidim komentarje, ki nima nobene veze s postom in verjetno se tudi avtorji zdi to neumno in boste zelo težko nekaj kasneje pač prodali, če ne pokažete nekega pač poznavanja materije, ne kar neki. Zdaj komentar, super, nima neke vrednosti, pač probite za tevo argumentirati, se malo bolj razpisati tako naprej. Ok, dajmo še par idej pogledati. Jaz imam zelo velike uspehe, oziroma pa tudi kar nekaj mojih strank, takrat, ko ljudje menjajo pozicije. Takrat so ranljivi. Ali pa odprti za nove priložnosti, tako bom rekel. In tole je sicer Sales Navigator, jaz sem za vse svoje lide naštiman, da dobim signal, ko nekdo zamenja službo. Ta, ki ga imam jaz pod lead poklikanga, je zamenil službo. Opa, zdaj moram pa jaz, to je zame pač prodajni signal. Tukaj levo pa tudi vidite, da če, ne vem, prej smo imeli segment Afrika, banking, ne vem, kjeri filtri so bili, tukaj levo vi vidite, da jaz lahko vidim, kdo od teh je pa mogoče službo zamenil, pa kdo vidite, kdo posta na LinkedInu. In jaz si vedno pol te ljudi rangiram. Tisti, ki so zamenjali službo, so on top, pol pa sledijo recimo tisti, ki objavljajo, pa bom rekel, v bistvu želujoči ostali. Ker če vi delate 1-1 sales, si boste mogli nek rank, vi jih ne morete 100 ljudi naenkrat. In jaz jih ponovadi rangiram in grem po pač prioritetah. To sta dve recimo zanimivi ideji, pa zdaj bo nekdo rekel, to je pa top shop, ampak gledajte, jaz tudi na začetku, pa še zdaj imam kakšni pač probleme s kakšnimi pač pristopi, ampak jaz enostavno sem človek številk in če na koncu vidim pač rezultat, pač me to prepriča. In jaz sem videl, recimo ta levo je najbolj, bom rekel, tega se ko, ne vem, ena vaša tarča iste, pa če ste se, ne da je popolni neznanc, ampak da ste vsaj v nekom kontaktu, išče recimo ekipo. To je velika bolečina iskanje kadrov. In če mu vi na tak način, če imate veliko mrežo, pač pomagate, verjemite, da vam bo hvaležen. Druga varianta pa je, ta se je v pač tujini veliko pač prakticira, v Sloveniji sem jih videl sam po roku, da v bistvu da tako škatlo, pa dajo eno dosti strokovno vprašanje, ne vem, Rok je dal, kater oni BI prodaja, pa rekel, kako vi definirate pač produktivno, se pravi, je neko strokovno vprašanje in bomo žrebali in nekdo dobi, ne vem, pa bomo žrebali in tako bo zmagal, dobi karkoli v tej škatli. Če bi na začetku meni to rekel top shop, sam jaz par, bom rekel, teh social serverjev v tujini spremljam in to ne moreš verjeti, koliko je to odziva. Klenot je lahko, ne vem, sponka na konc dneva, ampak se nima veze. In tudi resni člani upravi so zraven. Tako da, kaj vam hočem povedati, včasih morate kriterije spustiti. In enostavno, če ena stvar deluje, pač deluje. Kljub temu, da nam mogoče, da bi vsi najrajši neke strokovne članke objavljali, ampak na koncu moramo pokazati rezultate, nažalost. Pa še ena najbolj osnovna in neumna zadeva, ki pač deluje, v LinkedInu najbolj obiskana stran ali pa funkcionalnost je, kdo gleda vaš profil. In jaz tako včasih pač testiram, dobro, se prej naredim selekcijo, koliko tistih ljudi, ki jih jaz pogledam v tujini, pride nazaj pogledati. In včasih imam tako 70%. In sem sicer dobro, gledajte, to je samo en delček celega pač procesa. Če sam to delate, niste še nič prodali. Če pa to vkomponirate v cel proces, je pa zanimiv. Veste, ljudje smo po naravi firpčni. In tako, dajte včasih, predvsem za kakšnega tujca, ki je aktiven, pač pretestirati, kdo vam bo vrnil obisk
In to je že nek pač prodajni signal, je že neki, a ne. Pa je zelo neumna, osnovna zadeva. Včasih so obstajale tudi v bistvu avtomatizem, da si ti rekel, tukaj imam jaz 500 strank, daj algoritem obišči te profile, ker meni se ne da zdaj na 500 ljudi klikati, ne. To sicer LinkedIn zdaj pač prepovedal, ne, tako da je treba pač na žalost to pač na roko delati. Včasih pa to delali z avtomatizmom. S časom smo, zdaj tako, bomo tako naredili, no, bom jaz tale orodja, ali pa ne vem, mogoče Goran ti vskoč, ker smo na koncu časom, jaz imam v bistvu še ta orodja pa zaključek, zdaj pač podaljšamo, ali grem jaz na zaključek? Koliko časa rabiš? Jaz 3 minute pa bom tole pač preletel. Ja, kar do konca, kar izvoli. Ok, imamo res zelo malo časa, pa veliko tem. V glavnem, če delate v lead generation, pač pridobivanju prodajnih priložnosti, boste ugotovili, da je LinkedIn samo delček celega procesa. Jaz kljub temu, da mi LinkedIn zelo blizu, vem, da ni vse mogoče. Mogoče je 5% vsega. Kdor vam razlaga, da boste z LinkedInom ne vem kaj prodali, ne o čem govori. Zato uporabljamo še pač kupico drugih orodij, ki jih pač kombiniramo. In jaz si bom recimo 10 pokazal, ki jih jaz uporabljam, ne delam reklamo za nobenega, ampak pač mogoče vam bo zadeva pač koristila. Najbolj osnovna zadeva je CRM. Zdaj boste rekli, CRM itak vsi imamo. Ja, ampak kakšnega. V 90% pač primerov, ker jaz to revizijo naredim, je CRM navadna baza podatkov. Neki dokumenti so zraven. Mene zanima, a je ta oseba, ne vem, odprla moj mail, a je ta oseba pač prišla na mojo stran in tako naprej. Se pravi, jaz rabim dinamične podatke o tem leadu, da vem, kaj se z njim dogaja. Ne, da vidim njegovo pač telefonsko številko. Sicer to je dosti pač težko pač doseči, ampak to so prave informacije za pač prodajalca, ki jih mora videti v CRM-ju. Naslednja zadeva je, če imate nekoga na mailing listi, ali pa ne vem, in ta oseba pride na vašo stran in nekaj gleda, vi morate dobiti ta signal, ker potem se nekaj dogaja. Se pravi, pač prodajalec dobi, ker dostikrat, a veste, pač prodajalci delamo follow-upe, ja, živijo, aj kaj novega. Zdaj, če jaz vidim, da nekdo konkreten gleda našo spletno stran, pustimo zdaj GDPR, to ne drugič, se nekaj dogaja. In to zame zelo pač pomemben signal. Tretja zadeva je, ker pač pošiljate razne dokumente. A vi dejansko ponudbe, ne vem, a vi dejansko veste, a ljudje to odpirajo, kaj odpirajo, koliko časa odpirajo. Zelo koristna je tale zadeva, sicer v tem primeru je pač ponudba na linku, se odpre link, lahko si sicer stranka tudi downloada in jaz recimo tukaj po straneh natančno vidim, koliko sekund je bil kdo na kakšni strani, recimo v tem primeru neke ponudbe. In če bi on na strani cene 2 minuti, 15, koliko je v tem primeru tukaj, in jaz njega tako malo pokličem, a ste že kaj pogledali? Ne, nismo. Vem, da se nekaj dogaja, mogoče je cena problem. V glavnem kup orodij obstaja, ki nam olajša ta proces. Naslednja zadeva je recimo gated video. To pomeni, video vsebine so vsi vemo, ampak recimo, vi lahko date video online, pa si on recimo, da je 5 minut, po 4 minutah recimo se takole zapre, ali pa na začetku, če si hočeš do konca pač pogledati, mi daj mail. In če ga res zanima, ta je tisti del variant, da vam bo ta mail dal. Lahko pa pustite odprt, pač po želji mi dostikrat pač testiramo in pol vidimo, kaj se bolj obnese. Naslednja zadeva, ki se dosti uporablja, je video v mailu. Se pravi, če delate prospecting po mailu, običajno ljudje tega sploh ne berejo več. Če mu pa date video not, s tem, da je ta video na serverju ponudnika, tako da se njemu normalno odpira, bojo pa rekli, wow, in si pač naredite en oseben pač nagovor. Isto, by the way, lahko naredite na messagih v LinkedInu. Se pravi, da ne, hi John, how are you, ampak kar fliknete video not. In so ljudje dosti pač presenečeni, rečejo, wow, koliko se je on zame potrudil, čeprav v resnici to sploh ni toliko dela. Video nagovor, to je dosti hot. Te skrajševalniki, to veste, da pa lahko gledate, kdo je dejansko klikal na kakšen link. Torej, tudi dosti osnova, vsa pač podjetja imamo statičen IP in dejansko vi lahko vidite, katera pač podjetja obiskujejo vaše spletne strani. Lahko to naredite pač direktno preko Google, sicer zdaj so to ukinili, pa je treba malo workaround narediti, ali pa so pač določena orodja, ki vam še da, ne vem, logo te, koliko je zaposlenih in vi pač dejansko vidite, katere pač podjetja gledajo vaše spletne strani in to je tudi nek
pač prodajni signal. Verifikacija mailov, eno orodje sem že pokazal, recimo jaz iščem Janeza Novaka iz pač podjetja, ne vem, XY. Ni vedno ime.pring afna domena, tega je predvsem v tujini vedno manj, je, ne vem, mogoče zamenjana, ne? In v bistvu obstajajo orodja, ki pingajo mail server in v bistvu vrnejo tisti mail, ki je najbolj verjeten, a ne. Jaz v tujini dostikrat vidim, da je prva črka imena pa tujina, ne, pardon, pa pring afna domena, ne. Obstaja pa orodja, ki to v bistvu nam vas pač naredijo, da se in pa mogoče še pač 10. orodje, ko vi pošiljate maile iz svojega osebnega e-mail, bom rekel, odjemalca, se pravi ne preko Mailsmaila ali MailChimp, vi morate trackati, ali ljudje te maile dejansko odpirajo, klikajo. Obstaja dosti dobrih orodij, veste, če jaz pošiljam neke pač prodajne maile, mene zanima, so ljudje sploh to odprli, ali so kaj kliknili, a ne, ker če ne, je nekaj narobe, a ne. In imamo dosti orodij v bistvu, ki nam real time omogoča v bistvu to, a ne. Jaz dostikrat tako naredim, ne, ko vidim, ti tudi vidiš kasneje, čez en teden, da je nekdo nek mail odprl, ne, in jaz takrat pokličem, ne, pa je dostikrat gor, saj smo imeli glih vas v mislih, a ne, pa si mislim, saj vem, da ste nasmejali, ne. GDPR ne bom komentiral. Evo, zdajle zelo grem na hitro, še wrap up, nažalost za Sales Navigator pa za ostala social media, da mi zmanjka časa, lahko daj drugič. Okej, kaj lahko od tega odnesete? Se pravi, postopek je kar kompleksen, ampak v B2B je tudi nekaj nul v poslih, tako da se splača v to vlagati. Tako, če mi je rekel, kako lahko jutri začnem, dajte začeti objavljati, dajte začeti oblikovati te liste, predvsem morate imeti definirane te ideal customer profile, persone, jaz v dosti pač podjetjih vidim, da sploh osnovni imajo, sploh ne vejo, kdo je ciljna skupina, vejo, ne vem, ali pa rečejo vsi, ali pa ne vem, ja, vsi v bančni industriji, a ne, to ni dosti, ne, tako da to pač domačo nalogo morate narediti, da boste lahko natančno ciljali, dajte se vsaj z enim človekom na dan povezati, enega tudi unfollowate, recimo, da vam ne smeti feeda, a ne, recimo, dajte narediti en engagement na dan. Engagement je like, share, comment, karkoli. To je recimo taka quick, ne, kaj se da pač takoj narediti, pa predvsem postavite si merilo uspeha. LinkedIn in social media so v večini domeni marketinga. Marketing ima drugačne KPI-je. Sem vam že prej v bistvu pokazal. Jaz poznam ljudi, ki imajo ogromen engagement, ogromen lajkov, pa nič ne prodajo. Delajo sicer na osebnem brandingu, ne vem, za novo službo, ampak ki jih pa vprašaš, v redu, super post, ampak koliko si pa prodal, ne? Ja, ne. Tako da res je treba vse nekemu končnemu cilju pač podrediti in ta končni cilj je vsaj, ne vem, število sestankov, število klicov, se pač prodaja malo bolj kompleksna. Ne zbirati lajke, no, to vam hočem povedati, sej pač koristi zadeva, ne, ampak sem pokazal, jaz sem imel post z 2 lajki, ki mi je pač prenesel sestank. In zdaj, če bi jaz vzel za svoj KPI engagement, ne bi pač nikamor pač prišel. Tako da, dajte osmisliti svoje pač početje, bom rekel, s pravimi merili, ne z merili števila lajkov. To je to. Zdaj pa prehajamo na vprašanja, pa bi v bistvu Gorana prosil, da mi pomaga pri tem. Mitja, najlepša hvala za zelo dobro prezentacijo. Jaz bi prosil v tem trenutku, da gremo kar čez vprašanja, in sicer jih je kar nekaj bilo. Mislim, da je prvo vprašanje, ne vem pa, če ni bilo že tudi odgovorjeno, ampak vse bo šla kar skozi, če se strinjaš. Ja. Poslala Nataša Arko. Zanima jo bolj detaljna predstavitev Sales Navigatorja v okviru tega webinarja, če je možno. To je zelo, zelo kompleksno orodje in lahko me kontaktira posebej, ampak to orodje je kar kompleksno in ga v parih minutah ne morem predstaviti, je praktično nemogoče. Okej.
Drugače, par slajdov imam na koncu, no, sam smo se ustavili. No. V bistvu, mogoče vam sam to lahko povem. Sales Navigator ima eno zelo veliko prednost in sicer, da si vi lahko označite, vi, ki gledate to free verzijo, kle vam algoritem pač določa, kaj boste videli, katere poste. In mene to ne zanima. Jaz praktično te free verzije zelo redko gledam. V te Sales Navigator verziji pa vi vidite samo objave leadov, ki ste jih izbrali. Se pravi, v bistvu se lahko fokusirate samo na tiste, če seveda objavljajo, če ne objavljajo, pa ne boste nič videli. In lahko vidite lide, osebe in akaunte, pač podjetja, ker tudi pač podjetja je treba spremljati, kaj se dogaja, da imate kakšno iztočnico za pogovor. Tako da zadeva je zelo, zelo pač koristna, ker ti da fokus. Je pa to prodajno orodje. Nataša se že zahvaljuje in sporoča, da bo na zvezi po predavanju. Jaz bi v tej priložnosti še enkrat samo ponovil, da boste vsi dobili po predavanju tako prezentacije kot link na posnetek in tudi kontakte našega predavatelja Mitja Špendeta. Imel sem sam tudi še eno vprašanje. Mitja, omenil si, kako pomembno je, da prodajalci objavljajo in to objavljajo pametno na LinkedInu. Kako pa motivirati prodajalca, da objavlja pametno na LinkedInu? Ja, jaz bom tako rekel, dobri prodajalci so že tako pač motivirani, vemo s čim. Jaz v bistvu bolj tako mislim, jaz zdaj sem zelo, recimo med korono zelo zaseden, ker prej je bilo tako, imamo evente, zdaj kar naenkrat smo jim pa te evente vzeli in ne vejo, kaj bi. Jaz mislim, da je predvsem treba jim dokazati, da to deluje, z pač določenimi, bom rekel, case study in potem v bistvu, ko vidijo, da to deluje, ali pa jaz običajno tako naredim. Jaz vzamem v pač podjetju tistega, ki se mi zdi najbolj believer za take stvari, ker morate vedeti, dosti pač prodajalcev se upira novim pač pristopom, ki pač niso navajeni. In potem v bistvu ga skaučam in ko on začne recimo prve lide dobivati, pol kar naenkrat se pa da. Sem pa že omenil, ni to za vse panoge. So panoge, v bistvu delamo eno tako, kjer v bistvu LinkedIn uporabljamo samo kot imenik, kot bazo, v bistvu, da iščemo prospekte in jih potem v bistvu peljemo na zbrani kanal. Veste, ker še nočejo vsi chatati, recimo. Nekateri ljudje jim je tudi telefon v redu, ampak dostikrat pa v bistvu tako naredimo, mogoče še ena ideja, da recimo dostikrat so HR-ovci aktivni na LinkedInu in da v bistvu mogoče včasih ne moramo do njega odločevalca in v bistvu tega prosimo, ki pa je aktiven na LinkedInu, da nam da pač podatke za tistega, ki ga iščemo. In moram reči, da te HR-ovci so tako v 50% odstotkih kar prijazni in ti da ta prav kontakt. Tako da to je recimo en tak pač posreden trik, vzamemo tistega, ki pa je aktiven in ga sicer oni naša tarča, ampak mogoče nam pa lahko da ustrezno informacijo. In smo tudi prišli do pravih ljudi na ta način, ki smo jih pa seveda obdelali pol offline. Imam še dve vprašanji, vabim pa tudi vse ostale, če kdo karkoli želi vprašati, lahko napiše na chat ali pa dvigne roko v aplikaciji. Moje vprašanje naslednje je v zvezi z tem, kar si predaval o pomenu in o razumevanju algoritma v primerjavi z vizualizacijo pa storytellingom. Videli smo, ko si lepo objavil sliko z Adidaskami oziroma športnimi copati, ki se rechargejo, da si vzbudil pozornost. Če posplošiš, kaj je bolj pomembno, če lahko, ali da poznamo algoritem ali pa vizualizacijo oziroma storytelling, da dosežemo pozornost oziroma lice? Jaz bom tako rekel, algoritem je fajn poznati, ampak jaz spremljam bloge od LinkedIna, ne zdaj od nekoga, ki to pač testira na svojem pač profilu in pol vesoljnemu svetu razlaga, kako deluje algoritem, ker če bi vedeli, kako deluje, verjetno bi to vsi vedeli. Jaz bi tako rekel, da je fajn te osnove poznati, se pravi, kako linkati, koliko hashtagov uporabljati, kako tagati, kakšna je ustrezna dolžina, kdaj objavljati in tako naprej. Ne smete pa algoritem omejevati. Pri avtocenzuri, če imaš ti dobro vsebino in bi dal rad, se zmišljujem 5 hashtagov, jih pač daj 5. Bom rekel, neke bazične zadeve je fajn poznati, da ga res da če šeraš
te bo avtomatsko algoritem zelo dol vrgel, ker je to zelo malo napora, ne? Pač take bazične zadeve. V detajlih, a je fajn 5 ali 4 ljudi tegat, ali ne vem, koliko hashtagov in pač tako naprej, ne? Tle se mi pa zdi, da si moramo pa eno umetniško svobodo vzeti, no? Ker če se bomo pa popolnoma algoritmu pač prilagodili, nam bo pa zbil neko pač kreativnost. Tako da odgovor je v bistvu oboje. Omenil se, da je, kar se tiče engagementa, jaz bi temu rekel zaroka z našimi strankami, ne? Ali pa potencialnimi strankami, ja, da je kot najvišja stopnja komunikacije oziroma interakcije komentiranje pomembno. Samo opažam v bistvu dva taka tipa komentiranja, ki se pojavljata, ki sta pa zelo pomembna verjetno zato, da smo blizu strankam. Eno je provokacija, seveda pametna provokacija, drugo so pa čestitke, ki emocionalno ponavadi kje povežijo. Skratka, da gre za klasično prodajo, ampak emocionalno povezavo to tudi. Kaj je bolj učinkovito? Ja, dobro vprašanje, v bistvu odgovor je oboje, ne. Zdaj, klasične čestitke sem bil jaz tudi pač presenečen, ne, recimo, ko ljudje zamenjajo službo ali pa ko imajo rojstni dan, če ima to funkcijo vklopljeno, ne. Dejansko, ne vem, jaz sem dosti presenečen, predvsem enega Šveda se spomnim, ko sem mu takrat, ko je službo zamenil, pa se nisem poznala, sem mu tako, ne sam kongrec, ampak sem mu kar konkretno napisal in si to zapomnil, a ne. Tako da v bistvu vsi mislijo, da so čestitke osladne, se mogoče so, ampak če si mogoče malo več časa vzamete, pa mu še kakšne par besed napišejo, pa ta čestitka izstopa. Tako da ni čist nič narobe z njimi, seveda pa, a veste, saj v končni fazi v offline svetu je isto. Saj kje pa je meja med osladnostjo pa neosladnostjo, a ne, saj na online je isto, a ne. Pri komentiranju pa treba biti zelo, zelo pač previden, a ne, da te svoje tarče ne spravimo in tak neugoden položaj, ne. Se pravi, pač politika, vera, to je vse off, a ne. Tako da v bistvu jaz se držim tega, da probam, če je pol strokoven, čim bolj strokovno komentirati, a ne, argumentirati, ne. Zdaj, osebne emocije sicer imajo lahko večji vpliv, so pa zelo nevarne, no. Lahko brcneš v temo, no. Ker tega človeka mi dejansko ne poznamo toliko dobro, da bi si jaz upal, ne vem, neko zelo osebno stvar komentirati, a ne. Tako da pol v bistvu, ko smo v pač kasnejših fazah pač prodajnega procesa, ko smo se že malo spoznali, pol si poupaš. Tako da bi jaz rekel, emocije ja, ampak proti koncu prodajnega procesa, ko to osebo že bolj poznamo. Te čestitke pa rekel, ne morejo škoditi. Imamo vprašanje gospe Katje Kavčič. Kaj pa LinkedIn page profil od podjetij? Verjetno je ta profil namenjen bolj marketinškim vsebinam ali tudi kaj od danes slišanega pride v poštev? Ja, v bistvu LinkedIn page profil je obvezen, to je pa profil pač podjetja, običajno ki je pa pasiven, ne, z njim praktično ne moreš nič delati na dol, lahko lajkaš, ampak kakor sem napisal, ne, people follow people, ne, se pravi, jaz se nočem pogovarjati z nekim logotom, ne. Je higiena, dostikrat se pa pač podjetja odločijo, recimo jaz imam stranke, ki so se odločili, da bo namenjen samo HR-u, se pravi pač pridobivanju, in so samo vsebine, ki so temu namenjene, ali pa je namenjen, ne vem, pač promociji nekih pač produktov. Se pravi, dostikrat v bistvu se odločijo za nek fokus, ne. In ker v bistvu kar nočeš, no, recimo za neko analizo pregledujem LinkedIn page enega izmed večjih slovenskih podjetij, pa bolj uspešnih, in je bilo tako, malo je bilo HR-a, malo je bilo PR-ja, klasičnega marketinga, malo je bilo angleščine, malo je bilo slovenščine. In ko en to spremlja, reče, čak, ne, tukaj pa ni nobenega fokusa, ne, tako da odgovor bi bil, je nujen, ampak se morate odločiti, kaj boste z njimi delali. Kar je najslabše to, a ne, kar sem že omenil, korporativni vojaki, da dobijo navodilo, glejte, tisto, kar je objavljeno, morate pošerati, a ne. To je pa najslabše, kar lahko narediš, zato ker ima vsak pač prodajalec ima svoj cilj, ima svoje stranke, ki so v različnih delih pač prodajnega procesa in ti moraš to, ti se moraš potruditi, saj lahko povzameš tisto, kar piše, ne, samo moraš nekako dati v svoj prodajni pač kontekst, ne pa samo pač nekritično rešerati, ker ti nekdo to rekel. Ma še kdo mogoče kakšno vprašanje? Zaenkrat jih ni, če je mogoče še kdo dvigne roko ali pa vpraša. Vmes imam jaz zadnje vprašanje, seveda bomo še kakšno sprejeli, če bo kakšno za Mitja. In sicer, Mitja, tam je bilo zanimivo, ko si imel dialog z enim od tvojih
strank na drugi strani, oziroma sogovornikov na drugi strani, ki sem mu rekel, da na pivo bo pa tudi še vedno treba iti. Ali obstaja pri tebi osebno kakšno pravilo, da popiješ manj piva s svojimi strankami, če si bolj digitalno povezan z njimi ali ne? Zdaj, v bistvu je problema, gre za domače, gre za mednarodne stranke. Z mednarodne stranke seveda si pač manj v fizičnem kontaktu, či zaradi pač logističnih razlogov. Jaz bom tako rekel, no, kar se pa slovenskih strank tiče, pa to, digital ne bo in ne sme pač nadomestiti osebnega stika, ne? Ker mi tudi nekaj govorimo, nekaj je pač prodajni pač proces, da ti dobiš stranko, potem je pa neko pač negovanje stranke, a ne? In jaz mislim tako, da so digitalni kanali zelo lepo dopolnilo, bom rekel tem, ali pa nadgradnja teh osebnih stikov, ki seveda morajo ostati. Pri mednarodnih strankah nam pa seveda olajšajo v bistvu stik, a ne? Ker ne vem, recimo mi imamo kar nekaj strank v Skandinaviji, a ne, recimo zdaj so vsi na pač rdečih seznamih, a ne, saj smo se dobivali, ampak zdaj pa pač res ni drugega. Tako da jaz bi rekel kombinirati, ne. Skrajnost recimo so neki mlajši pač prodajalci, ta generacija, ki prihaja, ne, ki pa mislijo, da jo prek digitala vse rešili, ne bojo, a ne. Vse na koncu, predvsem pri večjih poslih si boš dotil roko, a ne. Jaz prej sva govorila, ne, mi smo danes dobili, ne vem, pogodbo za en posel, dobro, mi smo manjše podjetje za 100 000 evrov, ne, iz Švedske jaz tega človeka nikoli nisem v živo videl, a ne, ampak ga zdaj tudi ne morem. Del za pač izgradnjo neke aplikacije, ampak del pač procesa sem pa jaz speljal z social sellingom. Se pravi, v bistvu midva sva se srečala na enem sejmu, potem sem ga jaz dolgo spremljal preko social medije, tako da sem videl, da se nekaj dogaja, sem ta pravi čas vskočil. Moj cilj je pa bil, da na koncu prodajnega procesa se pa osebno dobiva. In se zdaj ne bova, ker pač so na rdečem seznamu, tako da, ja, kombinacija. Imamo še eno vprašanje oziroma rezime, gospa Saša Podpeskar pravi, če prav razumem, bi morali prodajati preko profila osebe in ne preko profila podjetja. Tako je, v bistvu profil podjetja sploh ne more prodajati. Profil podjetja je logo, kdo pa je za tem logom, a ne? V B2B-ju ljudje prodajajo ljudem, ne, tako da kot sem rekel, company page je higiena, morate jo imeti, ne. Prodajali, aktivno prodajali boste pa seveda preko osebnih profilov. Ok, še eno vprašanje smo dobili. Gospod Peter sprašuje, kolikor prodajaš drago storitev malemu številu business strank, je LinkedIn verjetno dobro orodje. Kolikor prodajaš poceni produkt, masovno, na primer čokolado, a lahko LinkedIn tool lahko kaj pomaga? Lahko pač pomaga pri oglaševanju, ne. Se pravi, oglašujete vi na LinkedInu lahko, če imate ta company page, se pravi, ne morete z osebnega profila, in vi lahko dosti podobno kot pri Facebooku natančno ciljate to v bistvu ciljno skupino pač, ki jo imate, a ne. Predvsem, recimo, sicer jaz bi tako rekel, a ne, zdaj eno je, da ali vi prodajate končnemu pač potrošniku, ne, se pravi meni, ne, v tem primeru se dostikrat pojavljajo vsebine, veste, ta čokolada ima pa ne vem kaj not, v bistvu probajo na malo bolj strokoven način to v bistvu spostati pa oglaševati seveda, a ne. Na drug način pa dostikrat ciljajo, ne vem, vodje nabav pač trgovskih verig, ne. Njih pa lahko recimo na ta način dobimo in ulovimo. Seveda, če so aktivni. Kot sem rekel, vi morate preveriti, da so vaše tarče aktivne na social medije. Če niso aktivne, je to izguba časa. Ok, imamo še eno vprašanje, samo trenutek. Mislim, da je prav tako gospod Peter. In sicer sprašuje, a lahko ciljam na končnega potrošnika v slovenski regiji, na primer samo območje Domžale. Lahko, sam verjetno bo vzorec, mislim, da mora biti vzorec minimalno 300, ne, in zdaj bi mogli preveriti, ne, ampak za tak tip oglaševanja so verjetno bolj pač primerni drugi social mediji, recimo Instagram, Facebook, a ne, zato ker na LinkedInu je manjše število uporabnikov, pa tudi manj so aktivni, a veste, sicer LinkedIn oglašuje, da je, ne vem, 680 milijonov uporabnikov, to je sicer res, ampak to pomeni, da ima ti uporabniki račune odprte, a ne. Nas pa zanimajo aktivni uporabniki,
se pravi tisti, ki se vsaj 2-krat na teden logira, teh je pa bistveno manj. Tako da vprašanje, če bi sploh dosti veliko bazo dobili. Tako da jaz bi rekel, da za ta vaš primer so mogoče kakšni drugi social media bolj primerni. Lahko pa, ne vem, recimo jaz spremljam, enega čevlarja, ne se smejati, ampak on prodaja unikatne čevlje, in piše, članke v smislu, zakaj je ustne boljše, ono tretje, in v bistvu je, rekel, svojo komunikacijo prilagodil LinkedInu, čeprav v končni fazi čevlje prodaja končnim strankam, ampak se da najti neko temo, ki je mogoče zanimiva za poslušalstvo na LinkedInu, če tako rečem. Saj lejte, v končni fazi, sicer smo, v tem primeru vsi B2B, ampak saj jaz sem tudi človek, in ko pridem v službo, ki se logiram na LinkedIn, me tudi zanimajo stvari, ki me, ne mene kot nekoga v podjetju, ampak osebno, tudi recimo, dostikrat me sprašuje, kaj pa avtomobili, Ja, lejte, mene zanima električna mobilnost, in sem pripravljen tudi te članke brati na LinkedInu, čeprav nimajo veze z mojim poslom. Ok, hvala. Mislim, da smo izčrpali vprašanje. Ne. Evo, še eno vprašanje imamo. Gospa Katja Kavčič sprašuje, oglaševanje oziroma sponzoriranje objave nujno v angleščini, da spusti objavo, ali kako je sedaj z objavami v slovenskem jeziku? Mislim, da smo to že odgovorili, ne? Ne, nismo, je pa zelo dobro vprašanje. Načeloma mora biti vse v angleščini, verjetno ste pa videli par oglasov, predvsem slik, ne teksta, ki so pa v slovenščini. Jaz sem to na LinkedIn vprašal, v čem je fora, zakaj, in je v bistvu zadeva, neke teste so delali s parimi strankami in so, ker slovenščina še ni na seznamu, dosti mislim, da je 8-9 jezikov je, slovenščine ni. Drug trik pa je, ki je mogoče malo nepreverjen, pa je, da ti probaš objaviti v slovenščini ob določeni uri, ker so te testerji, ki odobrijo te oglase, malo manj pozorni. Nekaj sem celo slišal, da so v Pakistanu, in lahko slučajno uide tak oglas čez. Tako da, to bom rekel, te dve zgodbi sta bolj izjemi, načeloma pa zaenkrat ni možno. Ok. Mislim, da smo izčrpali vprašanja. Tako smo prišli do konca 5. SBC webinarja. Mitja, najlepša hvala za predavanje, ki je bilo zelo strokovno in se priporočamo tudi za kakšno ponovitev ali pa bolj specifično temo. Posnetek današnjega SBC webinarja bomo vsem udeležencem in udeleženkam poslali, tako da ga boste lahko delili tudi z svojimi sodelavci. Verjamem tudi, da se kmalu spet vidimo, mi pripravljamo že nekatere nove ideje za vsebine, tako da SBC webinarji bodo zanimivi tudi še naprej, o njih vas bomo sproti obveščali. Danes smo še posebej veseli, ker to je bil zaenkrat naš najbolj obiskan webinar. Večinoma vas je bilo prisotnih od 57 do 59, ker je zelo lepa številka. Hvala vsem za pozornost, vabim vas, da kontaktirate našega predavatelja in nas še naprej. Ostanite zdravi in srečno vsem. Hvala lepa. Hvala.